Dobar dan. Evo, sem malo prej prišel v cirku, da lepo za mašo pripravim. Takole mi najlepši mi je, če pridem mehen prej v cirku, da lepo v miru se pripravim. Ni mi pa všeč, če moram za sveto mašo hteti. Pol preletiške pred oltar, na hitro se obleče, sploh ne veš, kaj boš rekel, ko boš pred oltar stopil. Takole pa lepo v miru. Evo, sem pripravil kelih. Joj, kaj se mi je zanj zgodilo. V moji 6-letni karieri sem do zdaj trikrat zaspal. Zadnjič sem zaspal sveto mašo. Kar malo bed je to. Ful mi je pol zoprno pred ljudi stopiti, pa joj, pa pol se opravičujem. Čeprav, jaz se pol tolažim, da kdor spi, ne greši. A se tudi vam kdaj zgodi, da zaspite? Kaj pa pol naredite? Ja, ne, če verjetno se upravičite, a ne, pa malo vam je narode, pa malo težko. Čeprav tisti panc v posti kar paša, a ne. A veste, kaj je pri meni problem? Pri meni je problem, da budilke ne slišim, da spim kot top, lahko bi streljal zraven mene, jaz tega ne bi slišal. Ponavadi se zbujam čisto po nekem občutku. Imam trden spanec, res. Druga stvar je pa problem, da včasih sem malo brez reda. Včasih mogoče malo preveč aktivno kakšno stvar je, potem hodim pozno spat, telo pa potrebuje počitek. Veste, jaz vse mislim, če kakšno uro zaspim, pa če se pol ljudem lepo upravičim, da to ni tako hudo, kot pa če bi življenje zaspal. Pa to še zmeraj ni tako hudo, kot pa če bi zaspal v nekem lepem odnosu drug do drugega. Pa to ni tako hudo, kot pa če bi zaspal v odpuščanju. Ne, zanje, to ni tako hudo, kot pa če bi zaspal in šlo življenje mimo brez duhovnega življenja. Da bi zaspal v duhovnem življenju, da bi zaspal v svoji aktivnosti, da bi zaspal v svoji ustvarjalnosti. Se mi zdi, da je to bolj problem, kot pa če eno uro dlje potegneš, a ne. Veliko ljudi danes res, jaz karkoli, ko vas opazujem, veliko delate, a ne, ste zelo aktivni. Se ženete in ženete, si razumem, nekje potreba, kar je nuja in tako naprej, ampak čisto vsako stvar pa tudi ni treba zmer vsega. Jaz tudi kakšni stvari rečem ne, zato ker mi enostavno ne bi znesel. Tudi kakšni večji stvari, a veste, tudi ker bi pripomogla k moji prepoznavnosti, sem že rekel ne, zato ker pač mi ne bi znesel. Mi telo fizično tega ne omogoči, nimam toliko moči. Tisto, kar pa lahko, pa z veseljem naredim. Hvala, ker me spremljate. Po dolgem času sem se javil. Lahko me spremljate tudi na radijskem misijonu, ki lahko malo pogooglajte za nazaj. Radijski misijon Radija Ognjišče. Tam smo imeli zelo lepo temo tudi o škandalih, o mladih in tako naprej. Pa malo temu prisluhnite. Vse dobro, pa se slišimo. Mislim, da že drugi teden, ko bom kaj lepega povedal o veliki noči.